ekološki trgovini Kalček pa sem tokrat Jeleno Dimitrijevič najprej vprašala, kakšna je razlika med razkisanjem in razstrupljanjem telesa. Je v bistvu razlika med razstrupljanjem in razkisanjem, tako ko pogledamo, ni tako velika, kar se tiče samih vzrokov. Vzroki so nekako podobni, se pravi, ta sodoben način življenja, veliko zastrupljenosti, onesnaženja, veliko stresa, slab odziv na ta stres, različna čustva, ki so taka negativna, ki pol pripelje do različnih težav, avtoimune bolezni, veliko glavobolov, oslabljen imunski sistem, potem imamo, pogosto smo prehlajeni, recimo, na koncu tudi zbolimo za kakšno bolj kronično boleznjo, ampak glavna stvar, da razumemo, kaj je razlika, je v bistvu, ko govorimo o razstrupljenju, potem govorimo o zastrupljenosti telesa, predvsem s kakšnimi težkimi kovinami ali drugimi toksičnimi snovmi, ki se nabirajo pol v telesu. Pri zakisanju telesa pa se želimo razkisati, in predvsem govorimo o nakopičenih kislinah, ki so rezultat predvsem slabe prehrane v tem smislu, veliko predelanih živil, veliko sladkorja, živil živalskega izvora, ki ustvarjajo te kisline v našem telesu. Na tak način se v bistvu zmanjša ta sposobnost naših celic za ali sprejem hranilnih snovi ali odvajanje teh toksičnih snovi ali drugih kislin, ki se tudi nabirajo v našem telesu, tako da v bistvu je poanta, da se razkisamo, da se znebimo teh kislin, ker ponavadi vemo tudi, da smo zakisani, ne samo to, kar sem naštevala, ampak če imamo težave recimo s klepi, kakšen osteoartritis, artritisi nasplošno tudi nakazujejo recimo na prisotnost kislin v našem telesu in če želimo izboljšati to stanje, potem začnemo proces razkisanja. Torej, kdaj in komu se priporoča razkisanje? Je v bistvu kot pri razstrupljenju, recimo, je ta čas pomladi, zaradi tega tudi omenjava v tem času razkisanje, takrat, ko je tudi več zelenjave, posebej zelene listnate zelenjave, ki je fantastična kako za razstrupljenje, tako tudi za razkisanje. Zaradi tega, ker nam dovaja veliko mineralov. Minerali pa so glavni za razkisanje. Zaradi tega, ker dosti krat imamo te težave, recimo z osteoporozo, pomankanje kalcija, ampak to veliko krat pride prav zaradi kislin v našem telesu. Ker če se želimo znebiti kislin, telo enostavno veže kisline na minerale, posebej recimo na kalcij, in potem zgubljamo te ključne minerale. Tako da ta čas pomladi, recimo, ki prihaja, je idealen, ker je obile res zelenjave, tudi nekaj sadja se več pojavi, ampak predvsem poudarek na zeleni listnati zelenjavi, na različnih sokovih. Tukaj moramo, govorimo predvsem o bazični hrani. 80-20 je nekako razmerje, 80% tistih bazičnih živil, 20% živil, ki nas recimo zakisajo. Na tak način bomo ustvarili to pravo kislo-bazično ravnovesje v našem telesu. Te tabelice recimo s temi živili, katera so kisla, katera so bazična, so res povsod ali na internetu ali v kakšni literaturi, tako da se lahko s tem si lahko pomagamo. Morajo spet poudariti, da čim manj škropljene stvari. Tako, jaz prepogosto pozabljam to. Seveda, če se ne želimo dodatno tudi zastrupljati, pa tudi, če želimo imeti maksimalni učinek kot pri razkisanju, hrana mora biti seveda ekološka. Če nimamo domačega vrta, seveda, hvala Bogu, imamo take ekološke trgovine kot je Kalček, tako da si tukaj lahko vse nabavimo. Jelena, in na koncu mogoče lahko še kakšna prehranska dopolnila vključimo v razkisanje? Ja, vsekakor nekaj, kar bo podprlo tudi naše črvesje, se pravi, vedno so zraven kakšni probiotiki, probiotična kura, ampak vse, kar je zelene barve, se pravi različne trave, ječmenova, pšenična, kamutova trava, pirina trava, potem različne alge, spirulina, klorela, moringa je tudi zelo dobra za razkisanje. Potem aloe vera recimo za regeneracijo samih sluznic, marsikaj, ampak tisti, ki bojo želeli, lahko pride v trgovino in potem se posvetujo z prodajalkami in jih bojo svetovali, kaj je treba vzeti.